Hej, kaj je zdaj? Moje ime je Martin Golob, star sem 30 let in sem župnik. Župnik sem postal, ker sem imel enega takega fajn župnika, ki je v meni prekinil strah, da če si župnik, ti ni nujno, da si debel, plešast in tečen. Takšni so po večini župnikov: debeli, plešasti, tečni. Ok, jaz plešast še nisem. Debu, zaenkrat, hvala Bogu, še ne, tečen tudi še ne. In zato sem se odločil, da vam spregovorim, kako lepo je biti duhovnik. Trenutno poteka v Rimu sinoda za mlade in prepričan sem, da mnogi mladi se sprašujejo, da bi postali duhovniki, pa vendar se bojijo, ker je to tak mal poseben poklic. Največkrat se srečujem s tem, ker nihče ne ve, kaj jaz pravzaprav počnem. Zakaj sploh župnika rabimo? In glede na to, da jaz vsak večer, hvala Bogu, dokaj utrujen hodim spat, pomeni, da me ljudje še rabijo. In to je dober cahen, ker vsak obrtnik si želi, da ga ljudje rabijo, ker od tega je tudi potem, mislim, povpraševanje mora biti, ne, v današnjem svetu. In tudi očitno po duhovnikih je povpraševanje. Torej, kdor se odloči za duhovnika, ima tudi gotovo kar dosti dela in obeta se v prihodnosti, ki na to danes bo manj, da bomo imeli fajn zadeljati, kar je to dober razlog, da se bi lahko mlad fant odločil za duhovnika. Preko teh posnetkov bi jaz želel vam predstavljati moj dan. Kako jaz preživim dan kot duhovnik, kaj delam, kaj počnem, s čim se ukvarjam, o čem razmišljam. Ker veliko ljudi sploh ne ve, kaj počnemo duhovniki. Večinoma, ne vem, razmišljate, župniki skozi samo molijo in so na kolenih, potem župniki skozi študirajo in so zelo, zelo, zelo pametni. Potem eden razlogov, mislim tako, je tudi, da župniki skozi hodijo na fancy večerje in dobro jedo. Ampak to je še daleč od tega, kaj lahko kot duhovnik počnem. In veste, biti duhovnik, to je najbolj zanimiv poklic za moje pojme. Ej, včasih se malo pohecam. Zanimivo je, da večina poročenih moških želi biti duhovnik, tako kot jaz, pa ne vem zakaj. Čeprav, ja, so odrekanja, ampak če samo naštejem, kako bo danes izgledal moj dan, pa kako sem ga že začel in kako bo še potekal. Zjutraj ob 7 sem vstal, spil kavico, skakal s kolebnico, šel v kapelo, zmolil brevir in roževenc, to je zato, ker smo bili mesec oktober, pa je fajn, da je molčal roževenc. Potem sem hiter letel na Stodor, to je en hrib, sem se pospel 1000 metrov visok, gor pa dol, uri pa pol sem to naredil, tako da me ne more reči, da nimam dela in da cajt bluzim po naravi, to je hiter. Pridem nazaj, sem se uredil, zrihtal, šel v pisarno, res sem mogel par stvari pogledati, zrihtati. Zdaj, vmes sem šel še frizerju, zdaj šibamo pa na eno žago, blagoslov, potem imam ministrante, eno uro veruka, večerno mašo, molitev pred sveto mašo, po maši katehumene, to so tisti, in bo dan zelo hiter okoli. Z ljudmi, med ljudmi, pa pozabil sem, dobim še en avtobus gostov iz Anglije. Hočeš se pogledati na našo cerkvico, o tej cerkvici vam bom še kdaj povedal. A ni to zanimivo? Skozi smo med ljudmi, leteti sem pa kaj, malo za se, malo za druge, malo za Boga in meni se zdi krasno. Torej, v naslednjih prispevkih, če vas zanima videti in odpreti kakšno posebno tematiko, dajte spodaj pod komentar in bom potem na vaše vprašanje odgovarjal. Tako da se vidimo in vse dobro.